na to, da so to zdaj Cosmopolitan Beauty Awards, lahko rečem, da v tej ciljni skupini opazimo, da se vse več seli na digital in social media in tam zelo hitro potujejo informacije, tako o dobrih stvareh kot o slabih stvareh, tako da kupci so postali izredno informirani in hitro spoznajo, ali je izdelek res dober ali ne, in svoje izkušnje delijo z drugimi. Vsi vemo, da to punce so bolj v tem, ampak danes je 2018, tako da je čas, da tudi malo moški vzamemo to pobudo. Tako da sem se pač z veseljem lotil te izkušnje, da pač opišem te izdelke, jih malo preizkusim na lastni koži in pokažem fantom, da lahko tudi oni malo več dajo na sebe, na kozmetiko, na razne stvari. Preizkušanje je lepa in enostavna naloga, seveda, ampak potem ocenjevanje, to je pa težje. Zaradi tega, ker je ogromno dobrih izdelkov na trgu, v moji kategoriji, ko so bile pač inovacije, bilo pa treba pogledati še druge stvari, tudi vizualno, recimo nekako se stvari, napredek, recimo nekam grejo te zadeve, kot pomagajo, in tudi iz tega je pač sledil, da je zmagovalec bila ta zobna ščetka od Philipsa, ker se mi zdi, da pač je najbolj poudarila tisto ali pa reprezentirala tisto, recimo, kar sem iskala pri inovacijah.